Pri letošnjem, zdajle prvem poklicu, se nas je zbral 91 skupaj s počastniki in častniki. Četa je dobro popolnjena. Največje zadovoljstvo je pa bilo seveda, da je bilo zadolževanje v rojah, kar pomeni, da se je prvič od vzpostavitve PPRS-ja pripadnik PPRS-ja, kar se opremljenosti tiče, izenačil za pripadnikov stalne sestave. To seveda vpliva na motivacijo, poleg seveda osebne opreme in uniform, torej znakov pripadnosti, so dobili tudi oborožitev, tako kot STAS, se pravi so oboroženi z F2000 in motivacija se je takoj dvigalna, moram reči, da so nekateri zelo veseli, da ne rečem euforični. V pogodbeni rezervi v Bohinjski Beli sem že 15 let. Pač v pogodbo sem šel, ker mi ni omogočalo, da bi se vpisal v profesionalno vojsko, redno vojsko. Je, super, fajn. Dobili smo novo opremo, zdaj smo dokaj že podobni profesionalni vojski. Smo kar veseli, ekipa je super, druženje je v redu. Vse malo se odklopiš od civilnega življenja, kakaj drugač živimo tale teden ali pa mesec, kadar smo tu. Povi svoje ime, cep in pol na men, kaj. Tukaj, Eagle 1. Pa tukaj. V toku teku testi rokovanja z orožjem, vsak pripadnik se more prestati test tako iz F2000 kot iz pištole Beretta 9mm. Testi poteka in ko bodo vsi pripadniki usposobljeni, se bomo premaknili na strelišče Mačkovec, ker bomo izvedli streljenje tako s puško kot s pištolo. Obenem pa, kakor tukaj vidite, usposabljamo 4 pripadnike, ki bojo imeli na Mačkovcu obvarovanje, torej imajo usposabljanje sredstvo ves in komuniciranje.